Jo, folk, nov dan, nov vlog. Danes je tak navijaški. Želim vam najprej vesel državni praznik, 27. april. Mi dva greva na basket, kot vidite, zeleni. Olimpija proti, ne vem točno proti komu, proti enim Turkom. Pa mi sicer v Eurocupu igramo za polfinale in če zmagamo smo... igramo doma, tako da potem še ena tekma pa finale. Danes vas bom vzel, oziroma vas bova vzela sabo, če mi ne bojo varkoti zaplenili fotoaparata. Tako da držite pesti, oziroma če gledate ta video, verjetno pač veste, da so nama dovolili. Če predstavljali, da bi sam to objavil. Minuto, po pa konc. Pa tebe se može. Tako da, to je to. Pripravite se, da bom brez glasu, pa upam, da bo dobra tekma, pa da zmagamo. Tako da, šalalalalala. Evo, folk, mi smo že ready. Primorski prijatelji so pršali v podporo, tako da smo že v dvorani. Mi so že naši, mi so več primorci. Mi smo primorci, ljubljančani, to je tam tam. Tako da, še ena ura do basketa, pa gremo. Joj, ej, jaz tako, čez 5 minut bo, ne pa čez 5 minut. Zdaj bo, čez 5 minut. Zdaj! Ajde! Ajde! Olimpija!
bomo? Pa bomo, ajde. 14 pik, ampak imamo to. Imamo, ali so sodniki, svinje, ampak... Kače, to so skos, kad zgublaš. Positive minds, odpaj že, vibes. Positive vibes, minds, odpaj. Težko imaš positive vibes. Žal, smo brez glasu. Ja, no ja, bomo jutr bolj brez. Ja, malo nas v grlu, malo čutimo, ne, ga, kako bi rekel. Ampak bilo je pa dober, nimaš. Bilo je dober, škoda za tist zadnji pol sekunde, ali koliko smo falili. Če ne bi se veselili, ampak dobro, lej. Kolikor je kazal na začetku, je to še dober. Tako da... Ma škoda jih je, ker se toliko borijo, res si zaslužijo. Ja, kakšni koraki so nam manjkali, pa kakšni favel pa bi bilo. Tako da, evo, to je to verjetno za ta vlog danes na vijaški, ker ne moram več govoriti. Se vidimo v naslednjem, ne se pozabiti naročiti, ne pozabiti lajkati, pa ne pozabiti komentirati. Napiši, če si bil na tej tekmi, pa kva misliš, a ne. Tako da, mi gremo pa jest. Ne smem povedati kam, da ne bo reklame v restauracije s hitro prehrano, pa tak rumen M velak, no, veš. Zdaj pa umka v gane bo vedel. Ajde, pis. Kup papirjev, ko smo vesla s sabo, veš, in potem to, da te zapotijo, pa ne vize. Tukaj ste male terase, sredi Ljubljane, ta hip lahko. Bi dosegel krim z rokov,
si mislio da je...